Pozdravljeni vrtičkari, danes bom predstavil nekaj jesenskih zasaditev v posodah. Prva zasaditev je v koritu, ki je našlo svojo jesensko preobliko. Na začetku zasledimo Gaulterio, ki ima prezimno trdne plodove, potem Halocephalus, Hojhero, ki je lep kontrast sosednji rastlini, in pa nadaljujemo Skimio in potem Reso, ki je značilna svoji značilni barvi. No, pa se sprehodimo še med ostale rastline. Tukaj zasledimo nekoliko temnejšo zasleditev z mačehami, potem za višino je rdečelistna imperata, tukaj Skimia, ki se ujema socveti z imperato, in po ozadju Hojhera, ki je ravno tako v temnejših tonih. Pa poglejmo sosedno korito. Sosedna posoda je zasajena s trajnicami, nekatere so prezimne, druge ne. Tukaj najprej opazimo mačeho, potem pisanolistni kolmež, Halocephalus, Reso in pa za višino zasaditve ob stebelni vrtnici je krivovenata korokija. Tako, ta zasaditev je v kontrastu s sosednjo. Če pogledamo nekoliko niže, opazimo mačehe in pa ciklame. Ciklama je lahko na balkonu vedno privlačna, ostane do prvega močnejšega obraza, prav tako kot krizantema. Tukaj pa je krizantema v sosedstvu še z Reso, ki je ravno tako bolj v rumeni barvi, in pa mačehami, ki so v oranžni barvi. Tako da same zaseditve lahko kombiniramo ton v tonu, se pravi, ali pa naredimo kontrastno zaseditev, kakor smo naredili tukaj v koritu. Vse posode pa med sabo kombiniramo, tako da pridejo še posebno dobro do izraza.